Zdravljeni, gospa. Kako vam je ime? Metka. Metka, če pravilno opažam, izbirate še, katero ikebano boste vzeli. Točno to. Povejte mi, kakšni so pa vaši kriteriji, kaj iščete? Nekaj posebnega, ne čist klasiko. Da je lepo anžanžirano. Je, oziroma bo nakup odvisen tudi od cene? Ne, no, mislim cene, jasno, da nekaj že, nekoliko že, ne pa ni pa odločujoča cena. Uh-huh. Predvsem lepota. No. Koliko pa takole, če ni skrivnost na leto, zapravite za ikebane? A ja, za ikebane. Za ikebane ne toliko, zato ker imamo vazo, ne, in mora biti skozi vaza polna. Uh-huh. Je pa kar precej. Približno. Tako, no, čakajte na mesec, če rečemo 40 evrov krat 4 ali pa dobro, krat 3, če ta, čar, to je to, 120, 3, 12, 20 krat 10, 200 evrov plus tole, no. Plus tole, ampak to me zanima, koliko pa ja, za tole? To pa cirka 50, cirka no. 50. 50 plus se šopak, je pa tudi 50, 100. To se pravi cirka 300 vse skupaj na leto. Ampak kar se pa tega praznika tiče, pa 100 evrov takole na leto. Ja, tako ja. Kaj vam pa pravzaprav pomeni potem polaganje tega cvetja na grob? Ja, jaz mislim, da izkazuješ ča, mislim, to toplino svojemu, ki ga imaš noter. Samo še tole vprašanje, so vam zdijo letos cene kaj više kot lansko leto in če ne. So cene na tržnici kaj više kot naprimer pri sem že gledala, trgovcih? Pa je približno enako. Približno enako. Približno enako. Ravno zato sem zdela, sem prišla, da mejkan vidim. A se mi splača žal nositi ali od tukaj, ker tam je le malo bolj priročno, ne? Tukaj moraš pa še v avto naložiti, pa kaj vodo, tam pa primeš pa odneseš. Najlepša hvala. Ni za kaj. Nasvidenje. Ravno ste kupili tole ikebano, povejte mi, koliko ste odšteli za njo? 15 evrov. Koliko jih boste letos kupili? Mislim, da bo tale kar dovolj. Povejte mi, vaši občutki so letos cene kaj više, enake, ponudba, kakšna se vam zdi? Ja, mislim, da je kar pestra. Lepa. Kar pestra, velika izbira. Ja, ja. Pestra? Pestra. Povejte, kaj pa vam pomeni pravzaprav ta praznik in predvsem, kaj vam pomeni polaganje cvetja na groba v bliži? Dan mrtvi. Spomin v bistvu na sorodnike, ki so pač minili, ne? Minili. So umrli, ja. S cvetjem se jih pa kako spominjate? Ja, pa svečke prižgemo. Vsako leto pa še svečke prižgamo. Ja. Ja. Najlepša hvala. Ni za kaj. Nasvidenje. Adio. Tako tukaj lepo poznavam. Angelce, pozdravljeni. Ja. Katere ikebane vi prodajate? Tele tukaj? Ja. To vrsto? Ja. Povejte mi, kakšnih cenah jih ponujate? Od 20 evrov do 50 evrov različno. Ja. Kaj pa viša ceno ikebane? To samo več cvetja, je še kaj drugega? Ja, bolj cvetje noto. Ne? Boljše? Iz uvoza. Uh-huh. Kakšno cvetje pa vi ponujate? Pajkovke, suhe, pojte vrbene, nageljne, vrtnice. Uh-huh. Po čem je pa popraševanje največje? Po je različna. Sedna cena, ne? Uh-huh. Kašen, kaj bolj mrat razkošen pa več da. Ne? Če ni skrivnost, no, kakšne marže imate? Kako mislite? Ja, cena ste rekli koliko, do 50 evrov, če se ja, namotim? Ja, do 50. No, od 20 do 50 evrov. Ja, koliko od tega trgovec
zasluži, če ni skrivnost. To pa ne vem, ker jaz za snako prodajam. Kako za? Snako. Aha, dobro. Koliko ste jih pa že prodali danes? Ko pa vem. Ne vem. Kakšen bi pa vi priporočili, kakšno cvetje za na grob, za grobove? Ja, to je podvisno, veste, ljudje imajo različne rad. Če ni dež, je vsak let, če pa dež pa sneh, pa veste kako je. No, še pri eni prodajalki smo se ustavili. Gospa, pozdravljeni. Lepo zdrav. Kakšen je kaj letos promet? Slabo, na splošno slabo, obiskovalcev je zelo malo. Tudi cene so zelo primerne lanskom letu, ampak se vidi, da ljudi nimajo denarja, da iščejo bolj te tržne centre, ker je bolj cenejše. Ne? In ne vem, ali so tudi naredile počitnice svoje ali karkoli, da obisk je zelo nihaj. Se pravi, pravite, ja. Da cene so pri vas cene iste kot lani? Cene isto kot lani, samo se vidi, da je evro naredil svoje in da ljudi dejansko, sploh upokojenci, nimajo več tisto, kar so imeli. Se pravi, kaj letos na grobovih ne bo toliko ikeban? Sigurno ne bo, kot je bilo. Ampak bo ali pa veliko cenej, pa veliko bolj skromnega. Kakšne so pa cene v trgovskih centrih, mogoče veste? Trgovski centri so pa zelo cene nizke, ker oni delajo spet na drug način, da pritegnejo stranke. Ne? Uh-huh. To že vsi sami vemo. Ne? Konkurence. Po moje jaz s tem centrem ne bi dovolila, cvetličari ne delajo svoje, trgovski centri pa ne delajo svoje. In zato je tako kot je. Ja. Hvala lepa. Hvala vam. Miha Zorc, veste kaj me zanima, kakšno je kaj zdaj povpraševanje ob bližajočih se praznikih oziroma ob praznikih? Danes bi slabo, slabo vreme. Slabo vreme, ampak vseeno. Je včasih boljše, no? Moram reči. Koliko teh ikeban ste že prodali? Rečemo poslovna skrivnost. Dobre, pa če ni poslovna skrivnost, ja. Kakšne so pa kaj cene, če takole še posnameva? 23 evrov sem tamle videl, je to povprečna cena, bi lahko rekla. Lahko rekla nižja cena. Ena izmed nižjih. Pa sicer dokod segajo cene. Ja, 20 do 50, 60. Čistko, iskreno. A trgovci oziroma ponudniki zdaj ob teh praznikih, kaj zvišate cene cvetja ikeban? Ne, v bistvu ne. V bistvu ne, okej. Kaj pa v primerjavi z lanskim letom so cene kaj više? Ško bi rekel, ne, sem. Odvisno so pa cel tega, kako so rože drage. Dobro, kakšno... Mi se stavljamo iz rož, pač. Kakšna pa mora biti ena taka ikebana mnenje strokovnjaka? Kakšna mora biti? Evo, odvisno je predvsem od groba, spomenika na grobu, od barve spomenika, pa seveda od starosti pokojnega. Ok, najbolj prodajan primerek je pa kakšen? Najbolj se prodajajo ne, s temi pajki, nageljčki.